da zberemo čim več cekinčkov za male cekinčke, da se bojo lahko kopali na morju. Torej, ves zbran dobiček, ali kako s tem reče, izkupiček, od danes bo namenjen vsak evro letovanju otrok iz občine Grosuplje in to otrok iz revnih oziroma socialno ogroženih družin. Namen je dober, dajmo zapravljati. Električni klavir ali nekaj tazga. Igrala bo pa Pirate s Karibov. En aplavz za spodbudo. Šoli Lipičnik, dajmo še en aplavz. Dajmo še enega, kaj je bil ta prepotihan. Čim so te činke z manjero, z zekom, z jetrnjem? Zdaj, najbolj z kečapom, potem pa tudi nekaj z marmelado, pa z evro kremo, ampak res pa največ pa s čevapci, pa s čeburo. Super, gremo si na štaj s polačinkam, da nam bo lahko. Sam se bo klinčki, ampak roko na srce, meni je to le škoda zamazati, tako so lepi. To sami delate? Ja, tukaj klinčki so unikatni. Unikatni slinček, ki ga lahko dopolnite še z unikatno packarijo potem, ko bo služil svojemu namenu. Kaj pa je tukaj, neke tubice? Je to tudi kečap pa majoneza? Živjo, lepo pozdravljeni, mi smo zgojitelji iz vrtca Kobacaj. Dela. In danes boste videli lutkano predstavo Štručka. A je tole težji, kot v šoli pred tablo, ne da? Ja. Zakaj je težji? Ne vem. Veš kaj, meni se zdi, da imamo ure za to, da... Mila organska seveda gre najbolj, pa seveda na kitja ženske imamo rade, rade smo lepe, ne? Punce, vse, da greste lepe na morje, najdete na štantu številka tle na srednji, po glavnem. Dajmo en aplavz! Dajmo še en aplavz, kaj je bil ta čist prepotihan! Dajmo še ta tretji aplavz, kaj je še ta bil čist prepotihan! Dajmo še manj zavriska! Juhu, lutke! Jaz Mogarjeva, jaz, ne? Jaz pa vsak dan isto. Pometi, skuhaj, operi. Delam, se bom popovdne, babica! Popovdne, ja, popovdne. Tak, dedek. Aj, kdo videl dedka? Vedno isto. Jaz pa tako slabo videm, kako pa naj pečico pržgem? Slip predal, posmetano stekli, zamesili, spekli, na oknu hladili, za manj se trudili, bežala sem dedku, babici stali. Kaj je medve dobro uvedel? Ne bilo štručke, nikjer več. Štručka! Kaj štručka? Tekla je tekla in srečala gospo lisica. Ne, da ne bo. Lisica je stegnila jezik in štručke ni bilo nikjer več. Drug kvartet klarinetov iz glasbene šole Grosuplje. Ob 11:30 pa plesna miniatura, ki so jo za nas pripravili te giblo iz KD teatra. Jaz sem prostovoljka, sem popeljala dve gospe. Pač, ko smo malo pogledati, malo da smeš drug, malo pogledati, kaj se te dogaja. Pa malo uživati. Super, hvala. Dajmo en aplavz za, mislim, da najstarejše udeleženke danes. A se sme sprašovati po leti? Hrajš ne, a ne? Hvala.
Če se zapravlja v dobrodelne namene, potem to ni nobeno zapravljanje. Čestitam za dobrodelni bazar. Mislim, da je to tisto, kar največ pomeni in iskrene res čestitke za organizacijo in vidim, da je vse polno, tako da tudi jaz se pridružujem. Odprite denarnice. Hvala, popolnoma se strinjam z vami glede zapravljanja. Smo lahko malo osebni, kaj ste pa na kupu? Ja, mislim, da tukaj je ena, kar sem kupil, eno je bio čistilo. To bo žena vesela, ali vi pomivate? Raven to hoče povedati, da zgleda, da bo najbolj vesela soproga, pa so eni piškot. A ste prepričan, da je ne praviš majčko kup ali pa nakit, tako punce, kaj mislite, bo vesela, čistila? Se res, da je bio, ampak... Ne, se bom dva dni jaz pomival posodo. To je beseda, bravo. Tako, srečno. Tudi vam, hvala. Thank you.